Jaz bi kot prvo to rekel, da celotno pričanje danes ni niti z najmanjšim namigom ali pa izjavo, kakorkoli potrdilo moje krivdo in krivde vseh ostalih. To je eno. Drugo, upamo, da se bo z izvolitvijo predsednika Janše končal ta pritisk in da bo sojenje normalno, kot ga pač vsaka pravna država predvideva. Hvala. Kako pa komentirate še to, to smo že prele sprašali, pripravljenost samega tožilstva oziroma sodišča na postopek? No, vidi se, da je sodnica dobro pripravljena, moram pa reči, da je tožilstvo slabše se potrudilo, vendar tudi nima kje pametne gorke vzeti, ne?